Včasih si naredim kakšne ali ne, ko začnem z podcastom, da pač ne pozabim česa, no. Ker je pač tak malo lažje se organizirati in vse skupaj, to pocih pač nisem enostavno. Pogovarjal sem se seveda tako na šihtu kot na socialnih omrežjih z raznimi somišljeniki o včerajšnji tekmi, valjda sem jo gledal, ker je bila ob taki fajni uri. In po brojci bojeno sploh se več ne sekiram toliko zaradi Dallasa, ker je škoda živcev, to je tak že zelo zlajnana poved, ampak dejansko drži, nima smisla. V glavnem, če ste tukaj prvič vabljeni, da se pridružite mojemu kanalu Greg's Hort za podobne analize in pa highlights, saj veste, Dončiča, slovenske košarke in vsega ostalega. Glavnem, kdo včeraj ni gledal Lakersu in Dallasa, je zamudil pismo, tu se ostavim za trenutek, ker če rečem, zamudil poraz Dallasa, nisem povedal nič novega. Če rečem, zmago Lakersov proti Dallasu, ja, se zgodi vsake toliko časa, tudi to. Da bi pa bi prej vedeli, da so pri Mavsih vodili za 27 pik, ne, v prvem polčasu. In so potem zgubili tekmo doma, kar pomembno tekmo. Tekme po All-Staru so hodiče pomembne, no, no, to pa je že, ne. Glavnem, lejte, zmotlo me kar nekaj stvari, se sem rekel, nočem se jaz tega prek srcu jemati, vse skupaj je del igre, košarke, ki jo imamo radi, veliko krat nam da ogromno krat vzame, ampak določene stvari so pa, ki mi že grejo malo pošteno na živce, pa verjamem, da marsikomu drugemu tudi. Ena izmed teh je konstantno pridrževanje Dončiča nad sodniki, ampak ja, sem nekaj nazaj sem ja že to sprejel, da je pač to del njegove narave, da se na nek način on s tem hrani, ne? Se pravi, on še dodatno motivacijo verjetno črpa iz tega, ker mu mogoče zdaj osnova NBA tekma več ni dovolj, vendar le je to super zvezdnik, vele zvezdnik, ki je naredil ogromno dobrega za košarko, ne samo slovensko, za celotno, pa sej o tem ne rabim preč razglavljati, tako da mogoče neke nove izzive išče in se dodatno motivira ali s trash talkom z nasprotniki, ali pa z nekimi situacijami, ki jih ima on verbalnimi z delilci pravice in očitno ga to hrani. No? Problem nastane, ko to postane moteče, ne toliko za nas, ki si pač vse skupaj delamo v glavi, ne? Se pravi, če nam nekaj ne paše, se to začne in konča v glavi. So pa dejstva, ne? Če se ti prerekaš sodniki in se ne vračaš v obrambo, to lahko posledično kaznuje ne samo tebe, ampak tvojo ekipo. In tekma proti Lakersom včeraj je bila nazorni prikaz tega. Ne? Marsikdaj je zamudil v obrambi, ravno na račun tega, ker je svojo energijo in čas porabljal v pogovoru s sodniki, ki so bili povečinoma bolj monologi, ne, se mi zdi. Ne? Konstantno monologi. Ne vem, če je sicer tehnično včeraj padla, mislim, da ni, ampak neke vrste začitni znak tehničnih osebnih napak pri Luki so ti monologi so sodniki, ne. V glavnem, ja, kar nekaj denarja je on vrgal že v stran, če se njemu to splača, on to ve, ampak ne vem, nekako to slabo deluje že vse skupaj, malo zafrustrirano, mislim, da se on ne sekira preč zaradi tega, se pravim, tudi jaz se nočem preč, ampak me pa zmoti v tisti točki, ko to slabo za ekipo. Zdaj, jaz bi celo šel tako daleč in trdil, da to nekako še je del odraščanja, kljub njegovemu 24. letu. Zdaj, človek raste, osebnost na rasti je povezana celotno življenje. Zdaj, mogoče on to še nekako sprejema tako, da se bo s tem spopadal, se pravi s sodniki, ne samo nasprotnikom. Mogoče še pač ni premislil ali pa ne želi premisliti ali pa si misli, da tega ne rabi, premisliti, da bi mogoče šlo brez tega, ne? Da bi se mogoče bolj ukvarjal z drugimi stvarmi. Ne? Mogoče še kdaj do tega pride, vsak človek na neki točki mogoče malo spremeni, menja ploščo, tako ali drugače ob takšnih ali drugačnih življenjskih situacijah. Jaz verjamem, da bi Luki koristilo, da bi mogoče tukaj malo spremenil svoje razmišljanje in več pozornosti namenil košarki kot takšni. Zdaj, kaj bi to prineslo, če ne drugega hitrejšo vračanje v obrambo. Ampak lejte, to je samo mnoje mnenje, mogoče še kakdo deli, mogoče ne, kakorkoli.
Razmišljam na glas tukaj, včeraj me je pač to malo bolj zmotilo, mogoče še bolj kot sam poraz, katerega bi tudi malo naprtil Jasonu Kidu, ki ga itak njegove filozofije nekako ne priznavam. Zdaj, zakaj Jasonu Kidu? Vse igralci igrajo, igralci so zgubili tekmo, je seveda, ampak trener jih vodi. Ampak ta isti Jason Kidd trener je dejal po koncu tekme, da enostavno on ne igra, da on gleda, da je tudi on witness, se pravi priča med tem, ko njegovi varovanci igrajo. Ja, človek, ampak ti jih vodiš, ti jih usmerjaš lahko, verbalno, fizično, kako želiš, z akcijami, postavljenimi pogledi, iz minute odmore, ki jo prepozno vzameš, po mojem mnenju, iz rotacije igralcev, ki je po mojem mnenju spet napačna, predvsem kar se in deljenja minutaže tiče in rotacija na centerskih mestih, mogoče celo na dvojke, trojke, kakorkoli, kar nekaj situacij, s katerimi pač jaz ne bi živel na dolgi rok, ampak Jason Kidd je pa legenda, legenda Dallasa, legenda košarke kot igralec, zdaj si pač utrjuje pot še trenersko, ne. Čeprav nekaj izkušenj seveda že ima, ne. Milwaukee Lakers in tako naprej, ampak vseeno. Zdaj se tukaj pri meni osebno postavi vprašanje, če je Luka Dončić dobro treniran, primerno treniran, koliko avtoritete zmožen Jason Kidd. Spomnimo, nekako so se v reprezentanci pojavljale podobne težave, ko morda trener oziroma selektor Sekulič ni dosegal prave avtoritete pri določenih igralcih, tukaj mislim predvsem na Luko in pa Gorana Dragiča, nekaj se je pogrevalo zadnje dni glede tega, ampak spet, kdo sem jaz, da sodim, nisem bil zraven, govorim iz nekega ozadja, kaj pač vidimo nadaleč iz televizije, ne. So neke interne informacije, ampak to je tako, ne, to govorijo ljudje, ki jim nekaj paše oziroma na drugi strani, ki jim nekaj ne, ne, vedno je potrebno vzeti neko sredino, še najbolje pa, da si točno tam na licu mesta, ko se dogaja in da presodiš situacijo v svojo glavo, ne, pa se ne samo glede tega, ampak nasploh. Tu verjamem, da se vsi strinjamo, da ne zaidem preveč. Tekma z Lakersi je izgubljena, ne bo je nazaj, zelo pomembna tekma, zakaj? Zato, ker pač po All-Star odmoru bliža se končnica, lovimo tisti vlak, ne, in z takšnimi tekmami, ko je 27 točk razlike, je to daleč. Jaz se še dobro spomnim, da je Dallas na začetku sezone uspel štart, mislim, da 5-3 in popolnoma vsi trije porazi so bili na razliku manj kot 5 točk, ko je bila praktično dobljena tekma. Pa tudi že takrat sem omenil, da Jason Kidd ni najbolje opravil svoje funkcije. Ampak ja, torej, verjamem, da ste tudi vi spremljali tekmo. Kako vi vidite nastalo situacijo včeraj nasploh z Luko, s prepiranjem sodniki, z Jasonom Kiddom in ostalimi? Še zraven sledi vabilo, da si preposlušaj tudi naš najnovejši podcast, ki ga soustvarjam z dvema košarkarskima kolegama, Gianluco in Blažem. Podcast Dribbling se imenuje. Najdete ga seveda na mojem YouTube kanalu in pa na vseh ostalih podcast spletnih mestih. Bo pa tudi v opisu tega videa. Ko sem že dejal, če ste tukaj novi ali pa če so vam podobne analize všeč, vabljeni, da se na moj kanal, torej Gregscourt, naročite za podobne analize, highlights in tako naprej. Do naslednjič vas prav lepo pozdravljam, Gregor sem bil z vami. In Dallas, zbudi se.